V zadnjem času sem imel dva pogovora s predsednikom vlade o različnih možnostih za skrajšanje sedanje agonije. Jaz mislim, da se on osebno zaveda potrebe po tem, da čim prej pride do predčasnih volitev. Vendar je hkrati očitno, da nima podpore v lastni stranki, sicer bi do potrebne odločitve prišlo najkasneje ob izstopu druge bivše vladne stranke, se pravi Zaresa iz vladne koalicije. Pred dnevi ta izstop je bil najavljen in je bilo dovolj časa, da se največja vladna stranka na to pripravi.